Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Moj odnos do zdravja. Z vami sem dr. Naja Zupan, specialistka naravnega zdravljenja. Danes sem v goste povabila eno posebno žensko, Katarino Marinc. Name je prvi vtis naredila s svojimi predavanji o različnih mojstrskih energijah, za katere sem jaz že prej videla, da seveda obstajajo, ampak ona je v teh predavanjih, ki sem se jaz udeležila, to mojstrsko povedala, kako lahko te energije tudi začutimo mi sami in da so nam vedno v pomoč. Sicer pa je Katarina učiteljica različnih pristopov, različnih tehnik, različnih področij, je popotnica, terapevtka in ljubiteljica divje kulinarike. V svojem delu združuje dva principa, in sicer ljubezen do sebe in povezanost vsega na temu svetu. Draga Katarina, dobrodošla v oddaji Moj odnos do zdravja. Hvala, Neja, za povabilo. Sem zelo vesela. Ja, prosim. Mi je čast, da te lahko gostim tukaj, ker bova imela tudi nekaj od teh čudovitih diamantnih krogel, zemelj, za veliko zapovedati, ker jaz jo imam tudi doma. In boste zdaj, dragi gledalci in drage gledalke, iz prve roke lahko slišali, kaj ta diamantna zemlja tudi prinaša. Ampak prvi namen tega najenega srečanja je pa to, da mejhem pogledava oziroma da povprašam Katarino, kje si ti začela svojo pot, kdaj si prišla v stik z vsemi temi energijami, je bila kakšna taka prelomna točka v tvojem življenju, ko si se pa bolj začela ukvarjati? Jaz recimo ne bi zase niti mogla reči, da je bila kakšna posebna prelomna točka. Recimo pri 8 letih jaz nisem hotela jeti, da me peljejo na šivanje, ker sem imela odprtino približno 4-5 cm. Sem se doma drla, kaj jeshar, ne. Kot druga prelomna točka je bila to, da nisem hotela več injekcij dobivati pri svojih 11 letih, ker sem imela take močne alergije in sem rekla ne, ne me vprašati zakaj, ampak rekla sem ne. Ko sem potem pri svojih 14 letih začela že brati te knjige in pri 15 še vse ostale farmacevtske produkte pustila. Tako da, kakšna je bila pa tvoja pot? Moja pot glede zdravja, kako je pomembno zdravje, predvsem duševno, mentalno zdravje, tukaj je na žalostna pot z mojo mami, ker je bila njena življenjska pot taka, težko je sprejela, da nekatere stvari niso bile možne, tudi zaradi družinskih odnosov. In ko je izgubila svojega moža in so ostali sami, zdaj bi nekdo rekel, da je skoraj vsak tretji človek pod stresom ali v depresiji. Takrat v tistem času, torej 45 let nazaj, se o tem skoraj ni govorilo oziroma so bili vsi imenovani za nore. Nisem niti vedela, da bom začela s to zgodbo. Tako da sem že zelo majhna, včasih tudi že pri 9 letih bila sama v stanovanju, mami po par mesecev v bolnici, tako da samo, da je bila ona v duši v redu, ker je bila čudovita ženska, defektologinja, ob 5 zjutraj vstajala, ob 7 imela že vse pripravljeno, otroci so jo občudovali, še zmeraj ni več živa, že več kot koliko je zdala, že več kot 30 let, me njeni sošolci ustavljajo v vasi in rečejo, brez tvoje mami jaz ne bi naredil osnovne šole. Se pravi, bila je nekdo, ki se je res, bila je ljubezen,
živeča ljubezen in nekdo, ki se je zelo razdajala za sebe. Tako da mojih prvih 20 let, dokler je bila mami živa, je bilo, nisem veliko razmišljala o sebi. A ne? Predvsem je šlo vse življenje v smer, da bom pridna v šoli, da bo mami ponosna name, da bo ona imela eno voljo do življenja, da bova po domače vse pregurali, vem, da to ni slovenska beseda, ta beseda zdaj mi prihaja na misel, ne? Da bova čez vse šli, čez vse uvire. Ko je pa odšla, je bil pa to en velik šok. Jaz sem se takrat zelo, mojih prvih 18 let, poučevala sem francoščino pa angleščino, oziroma bila sem študentka, da sem se preživela, sem kot študentka že začela poučevati tako angleščino kot francoščino. In kar ene dve leti že po smrti so se pa začele težave z zdravjem. Šele 10 let zatem, ko sem imela 30 let, sem ugotovila, da imam celiakijo, alergijo na gluten. In takrat sem začela raziskovati ne samo to, kaj je celiakija, ampak sem začela zdraviti vso pot, vso izgubo in otroštvo. In se spominjati, kako sem že kot otrok slišala, kaj ljudje mislijo, brala misli, kako se počutijo. Se pravi, sem bila zelo, zelo senzibilna dušica, se niti nisem zavedala, koliko tujih energij jaz vase dam, ali pa kako živim življenje od drugih, kaj je okolica pričakuje in ne sebe. Tako da potem se je pa začela ja pot v zdravje, v celostno zdravje, tako mojega fizičnega telesa, kot misli, kot čustev, kot duha in kot duše. Ja, jaz vedno rečem tudi, da mi smo ne samo fizično telo, ampak imamo tudi svoje čustva, svoje misli, energije in svoj duhovni nivo, dušo. Ne? In če res, če zdravimo samo, mislim, zdravimo, samo telo, ne? Ja, pa teh ne povežemo, kaj mi mislimo, pa kakšno imamo čustva, ja, pol je zdravje zelo vprašljivo, kaj se bo na dolgi rok naredil. Tako da me zanima, kdaj je bila zate, tako rekla si, približno dve leti po smrti mame, da je bila ena taka prelomna točka, da si takrat začela veliko študirati. Kako si pa začela opažati stvari, da so delovale, zdaj, ko si celostno začela skrbeti za sebe? Ja, hvala, ki si me spomnila, ker prelomna točka, a ne, je bila pa ta, torej, deset, takrat se res o alergiji na gluten ni veliko govorilo, a ne, in tudi zdravniki so me pošiljali od enega gastrologa do drugega, tudi privatni zdravniki so se bolj delali norca iz mene, tako da je bilo zelo hudo, ker sem bila nekdo, ki ni nikoli se potožil, a ne, potem zelo sem bila kreativna pri poučevanju jezikov, pedagogika, didaktika, metodika, postala sem teacher trainer, polno idej, polno kreativnosti, samo telo je bilo pa če dalje bolj bogo. A ne? In ko sem imela 30 let, se pravi 10 let že diarej, a ne? 10 let tega, da karkoli sem pojedla potem, tudi če ni bil gluten, sem imela napihnen trebuh, čisto trd. Proti koncu je šlo že tako, da nisem mogla več z rokami, niti krede držati pri pouku, a ne? Sede sem spala, ker je že alergija šla na srce. Tako da takrat sem imela pa potem srečo, da sem našla, jaz vedno rečem, prvega človeka med zdravniki v moji zgodbi, iskanja zdravja. Mi je dal samo kri pogledati in smo ugotovili, da sem zastrupljena z glutenom. 700 enot sem imela, lahko jih imamo 33 enot v krvi in potem je kar ene 10 let trajala ta pot. Zdaj bom šele odgovorila na to, ker si me vprašala, ne, ta pot res do zdravja. Prelomno je bilo pa to, da še povem, no, ko so mi, ker so me zelo boleli kolki ali pa nisem se mogla pripogibati in to mlada pri 30-ih, ko sem se šla slikati kolke, je skoraj ni bilo več hrustanca, ne. In zdaj zdravniki najbrž ne bi tako mi rekli, takrat ne vem zakaj sem imela
enega takega grobega zdravnika, ki mi je samo rekel, pripravite se na voziček, a ne? Vidim, boste mogla hodati. Ni nič, da se lahko kolki minjajo ali karkoli, ampak tako da to je bilo tisto prelomno in takrat sem prebrala knjigo od Louise Hay, Telo je tvoje in moč je v tebi, dve knjigi, se zjukala tisto noč, spoznala, da še nikoli nisem svojega življenja živela, da sem vedno gledala 20 let, da bo mami zdrava, potem 10 let nekako od zgorej dol sebe gledala in preživljala vse možne izgube. Ni čudno, da je telo zbolelo, ne? Če sem bila tako malo res v telesu hkrati. In kako se so potem pa začele spremembe? Začela mogoče sem... Mogoče bova to pol, ja, velja. Po oglasih, tako da se vrneva midve nazaj. Pa nadaljujeva s tem, kaj si naredila, se pravi, ugotovila si, oziroma skozi te raziskave so zdravniki ugotovili, da si zastrupljena z glutenom. In kaj si potem naredila? Potem sem kar veliko literature tuje si našla. Sodelavko sem imela, katere sin je imel celiakijo že od malega, začela sem se učiti, kje sploh gluten je. In potem skombinirala brezglutensko prehrano, pa hejevo prehrano, torej ločevanje beljakovin in ogljikovih hidratov. Se nekaj mesecev vse prekuhavala, miksala, ker moje črevo je bilo res izredno, zelo, zelo bolno. Z divjo kulinariko sem se začela takrat ukvarjati, ker res, da sem imela stik z rožami od malega, ker sem odraščala na kmetiji, vedno pravim, so bile moje tolažnice, ampak za prehrano jih pa nisem znala uporabljati. In ko sem odkrila dieto, prehrano po krvni dieti, kjer doktor Dadamo tako piše, kako se je naša DNK razvijala, glede na to, kje smo kot narod živeli, kje smo se selili, kako hrana vpliva na celično prenovo. In kot sem potem še v duhovnih krogih spoznala, da DNK je naša divine nature woken, božanska narava prerojena, da sprememba hrane ne bo vplivala samo na celično prenovo in na zdravje mojega fizičnega telesa, ampak na, tudi na dušno zdravje. A ne? Tako začelo se je s prehrano, potem sem eno leto hodila na terapije, kjer sem bila zdravljena zdravilnimi žarki planetov in potem sem tudi sama šla v ta zdravilni sistem, samo zato, da bi sama sebe lahko zdravila, kjer se naučiš, kako naprimer ti pomaga energija planeta Mars, ki te prizemlji, fizično telo zdravi, Venera zdravi čustva in srce. Saturn nam pomaga vse stare zgodbe spustiti, karmične, individualne, družinske in tako naprej. Tako da ene 4 leta sem hodila v to skupino, kjer smo se en drugega pomaga. Nihče te v bistvu ne mora zdraviti, ne? Lahko pa mi dovolimo pretok energij skozi nas in takrat, ko si ti zelo bolan, še sam ne znaš, jaz pravim, si tako kot sredi morja in se utapljaš in takrat se jaz ne moram sama sebe polagati rok, če bom ravno kar utonila, takrat rabim eno pomoč, da me nekdo bo prinesel na obalo, mi dal prvo pomoč, da jaz malo pridem k sebi, potem bom pa lahko se sama kaj naučila, sama sebi pomagala. Ne? Ja, jaz se s tem zelo strinjam, se pravi, da rabimo ljudi, ki nam pomagajo, ki nam odpirajo pot. Gledam pa tudi, da dolgoročno se je pa pomemben, da se sam človek nauči. Jaz velikrat dam eno to prispodobo, recimo imamo živo blato, pa padeš noter v živo blato. Ja, ti nekdo, če boš sam tist kopal, ki ne znaš, ki ne veš, kako ven, ne, se lahko samo še malo bolj pogrezneš noter. Ti nekdo poda palco, ti ven potegne. Potem se je pa treba naučiti, kako ne več padati tam noter. No, takrat pa jaz vidim, da se ena taka resnična duhovna rast začne. Katera so bila tista prepričanja, navade, ki si jih ti zamenjala, prerasla, spremenila, zato da si zaživela svoje največje potenciale, svojo in dušno energijo.
Ja, to je bilo od tega, da sem zjutraj si vzela čas pa si naredila toplo vodo z limono, take malenkosti, preproste stvari. Vedno pravim, da bolj, ko si preprosto nekaj pomagamo, globje je in globje seže. Ne? Do tega, da sem se znala tudi usest, ker včasih je bilo tako, sem si naredila čaj, ampak ta skodelca me je do večera čakala, ker ni bilo časa se usest. A ne, na kmetiji smo odraščali, je bilo delo, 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 pa ni mi bilo težko delati, samo nisem pa nikoli pomislila, kaj pa jaz rabim ali pa kako pa, kaj pa telo, res sem en tak deloholik, bila vedno in tudi zdaj sem včasih vse v te cikle še ujamem. A ne. Poleg prehrane, torej ja, 4 leta je bilo kar močno, vse povsod sem iskala zdravje, ne. Začela sem se šolati od Vietnama, Kambodže, Afrike, veliko sem prepotovala po svetih krajih. In postala popotnica. Postala popotnica, terapevtka, potem pri 38 letih, po 18 letih poučevanja sem tudi, oziroma nekaj časa sem potem še poučevala jezike, ne. Sem zamenjala poslanstvo za biti terapevtka, ampak na koncu sem videla, da še vedno sem učiteljica, da učim ljudi, kako si lahko sami pomagajo. Ne? In vsem tem času, če tako mogoče skrčim metode, ki sem jih iskala, da sebe pozdravim, sta bili 2 vrsti. Ali da najdemo v svojem nezavednem in podzavestnem čustvene vzorce, blokade, programe, omejajoča prepričanja, ko sploh ne vemo, da jih imamo, ker vemo, da 90% delujemo iz nezavednega, da sem to iskala in prepoznala, da imam res ta dar, da berem podzavest tudi drugih ljudi, ko iščejo pomoč, namesto da 10 let iščemo, kje bi začeli, tle ljudem pomagam, aha, imate ta podzavesten vzorec, to čustvo, ali ta spomin iz družine, če tukaj začnete, potem bojo domine začele padati. Seveda delo pa rabite vi narediti, a ne? Nihče ne more hoditi na mest nas, a ne? Nihče ne bo na mesto naju naredil joge, ali čaja spil, ali dihalnih teknik, tako, ki jih ti učiš, a ne? In je pa tista palica, ki si jo prej omenila, a ne? To je, ta palica so znanja, znanje je pomembno, da jih imamo, ker če imamo znanja, imamo informacije, imamo več izbire. 30 let nazaj smo imeli manj izbire, v Sloveniji ni bilo enega duhovnega CD-ja v tistem času, zdaj imamo pa veliko informacij in mogoče drug izziv, čemu slediti in mogoče preveč stvarem sledimo in preveč jedi pojemo in preveč metod sprobamo in od 10 dobrih tort nam je tudi slabo, ne rečem. Ja, res tako, je. Res. Če se jaz spomnim zdaj nazaj teh 30 let, je bilo tukaj res zelo malo stvari, ampak jaz osebno sem bila nekako dost blagoslovljena, da sem delala magisterij in doktorat in sem imela dostop do svetovne baze člankov, različnih člankov in sem potem iz tega zelo veliko tudi črpala. Tako da to je bil... Pa znati potem iz tega najdati, kaj je tisto res pomembno. Ne? Včasih lahko preberemo eno knjigo 100 strani, ampak en stavek je tist, ki bo prelomen. Ali v naši duši, ali v naših mislih, ali da bomo nekaj potem poskusali zase narediti. In res smo te biserčke malo po malo, po malo skupaj skladali. In palico, ki jo nekomu ponudiš, je tudi ta, da ti si že ven iz tega živega peska. Ti si veliko poti prehodila, a ne? Ti hkrati držiš energetski prostor, da je možno to pot prehoditi. Tudi oseba, ki bo prišla iz živega blata, iz svoje stiske, dvoma, strahov, bolezni ali česarkoli, ne bo imela identično pot kot ti ali jaz. Ampak ker si ti prehodila pot, imaš voljo, držiš, ko bi rekla, strukturo življenja lahko tej osebi. In predvsem, da ti oseba lahko zaupa in da takrat, ko zgubi malo volje, je nekdo v njej, da malo bencina dotočimo, da ljudje grejo lažje naprej. Ampak tudi jaz po 30 letih dela na sebi mi včasih zmanjka in imam na srečo prijateljice, ki rečejo, lej Katarina, malo se naspi, malo zadihaj ali pa nič ne delaj vsega tistega, kar ti vse delaš za svoje zdravje, pa bo tudi dobro, a ne, par dni, če nič ne narediš. Ja, jaz imam tudi mentorco, ne, in velikokrat rečem, mentorco imam zato, da mi pokaže moje slepe
pege oziroma z perspektive, s katero jo jaz z mojo percepcijo, z mojo zaznavo ne zaznavam. In zato so tudi pomembne te. To sem jaz recimo ena izmed pomembnih prepričanj, ki sem ga jaz prišla, je bil ta vse sama. Se pofočkam zraven. A tudi, ja. Je še kakšna, se pravi, rekla si deloholičarka, si bila včasih, pa to vse sama. Kaj je bil še tist, ko je bilo rekla? Zelo sem se počutila za odgovorno, za vse ljudi, zdaj celo za človeštvo, ne, ko si prej omenila, da povezujem living love, torej, da smo ljubezen, to vedno pravi je en sam zakon v tem vesolju ljubezen, hkrati pa vem, da smo vsi del zavesti, enosti in ne samo zdaj, zadnjih let, že tisti, ki me poznajo izpred 30 let nazaj, vejo, kakšno ljubezen imam do človeštva in kako pomembno je ohraniti človeško dušo in našo DNK, če se tako izrazim. Tako da iz te skrbi za človeštvo, da zdaj jaz ne vidim človeštvo kot žrtev, ampak da prinesem, da nas vidim kot človeštvo luči, tudi vsakega posameznika kot luč, hkrati pa, da znam postaviti tudi meje. To pa dolgo nisem znala in to se pa še vedno učim. Ker en moj dar je, da bom videla tudi 1% luči v osebi, a ne, in potem bom zdaj, bom pa tistih 99% bom pa osebi kar dovolila, da po meni hodi. To pa zdaj več ne, ne, in to je bilo tudi eno veliko učenje, ki se še ponavlja. Hvala. Se vidimo po oglasih. Vas pa vabim, da prevzamete darilo na moji spletni strani www.bisernica.si/darilo. Masterclass Čudežna moč energije. Imaš ogromno znanj. In kako se te stvari prepletajo s tvojo poslovno potjo, ker rekla si, da si potem nehala poučevati in da si zdaj samo še učiteljica, da prihajaš v tisto, ne, da se ne imenuješ niti terapevtka, da pomagaš drugim, da se bolj zavedajo. Jaz tudi do tega sem že tudi zdavne prišla, da jaz ne moram čist nič narediti na mest nekoga drugega in pomagam priti do zavesti z različnimi tehnikami. Recimo, zelo veliko jaz vidim pri meni v programu Postani mojster zdravja. Delamo tako na fizičnem telesu, tako kot na čustvih, na mislih, na energijah, na duhovnem nivoju. In verjamem, da tudi ti prepletaš vsa ta znanja skupaj, da človeštvo pride do večjega zavedanja. Zgleda smo vsi tukaj, ki se srečujemo, smo taki, ki želimo, da človeštvo naredi en korak naprej. In jaz imam doma recimo tudi tvojo kroglo, oziroma kroglo diamantno zemljo, da nam bom rekla kroglo diamantno zemljo. In to je ena posebna oblika z več zlatimi rezi, koliko jih je 914? 915, krat, 915 zlato število. Ta zlati rez je povsod pri nas prisoten, pa te vabim, da mečkem poveš to, kako pomaga človeku, ko ima to doma ali pa nos, ker videla sem tudi, da imaš obesek iz diamantne zemlje. Kako to pomaga k dvigu zavesti? Ja, vsa znanja, ne, ki so se v 30 letih nabrala, sem ugotovila, da imajo nekaj skupnega. Povsod je dvig zavesti in univerzum. Torej, ko sem sama sebe zdravila, ko sem prej omenila, se je meni zelo odprla intuicija, ne? In ne samo v pogled, v podzavest mojo ali od drugih ljudi, ampak lahko bi rekla povezava z izvorom ali pa s knjižnico univerzuma in sem začela znanja o univerzalnih zakonih, kako je univerzum sestavljen. Večinoma poznamo univerzalni zakon privlačnosti, a ne?
je pa mnogo drugih zakonov, tako da imam šolo univerzalnih zakonov. Potem so prišla znanja o portalih, torej posebni datumi, naprimer 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11. To so letni časi univerzuma. Tako kot narava ima svoje letne čase, aha, če mi živimo po zakonih univerzuma, pa potem še po letnih časih. In tukaj je ogromno znanj in tehnik, kako mi lahko res v skladu, kako se posodabljamo svojo zavest z univerzalno zavestjo. In potem, ko je šla pot naprej, torej poleg prehrane in divje kulinarike, sem spoznala še mojega partnerja, Jeroma. On je pa res svetovni ekspert v sveti geometriji. Sveta geometrija je veja matematike, ki pa vse vesolje riše skozi strukture ali pa zaporedje, kot je Fibonačijevo zaporedje. In Jeromu je uspelo v sveti geometriji zrisati najbolj kompleksno strukturo, ki obstaja. In to je ta diamantna mreža, ki je v krogli z imenom diamantna zemlja. In v tej krogli je 915 krat zlato število. Dosti krat dam primerjavo, da Keopsova piramida v Egiptu ima 10 do 15 krat zlato število. Tukaj je 915 krat, se pravi, če bi poenostavila, ko imamo kroglo doma, je tako, da imamo pri sebi 90 Keops piramid in to frekvenčno in energetsko podporo. Kar 15 let raziskav je bilo, da smo prišli do te strukture. Vesela sem za naju, ampak še bolj za človeštvo, da je to tudi priznan izum. Štiri medalje je dobila diamantna zemlja na največji svetovni razstavi inovacij v Ženevi leta 2019. Kako pa pomaga? Torej, zlato število je 1,618. Nikoli mene v šoli tega niso naučili, ampak vse vesolje, vse življenje bazira na tem številu. Nič ne bi obstajalo, če tega števila ne bi bilo. Ne ozvezdi, ne planetov, ne našega telesa. Naše celotno telo je geometrično. Naša DNK je naprimer dvojni dodekajeder. Če bojo gledalci kdaj želeli se kaj v sveti geometriji poučiti ali vse, kar sem zdaj omenila, so slovenske spletne strani, naj me najdejo, veliko je brezplačnih vsebin. Kako pa pomaga? Zakaj pomaga? Zlato število, če 1,618, lahko bi ga arhitekti dali v proporcionalno recimo v stene ali v streho. Samo enkrat zlato število, da ga imamo v prostoru, ta seva mir. Se pravi, to je pa tisto, kar jaz ne rabim iskati, kaj v moji podzavesti nezavednem ni dobrega ali pa prepričanja, ki jih imam, ki so v zavednem. Ampak prinašam v sebe harmonijo, da se telo in čustveno, miselno, duhovno in kauzalno telo samo od sebe spomnita neharmonije, oziroma se spomnita harmonije in miru in vse, kar je v meni nemiru ali pa frekvenčno nizkega, se začne čistiti. Tako da mala vpliva na moje telo in auro, srednja, zdaj imava tukaj že v premeru 80 metrov v vse smeri, se pravi, premjer 160 metrov vse smeri, sevava tlele v Črnuče, najvišjo možno frekvenco. Velika pa poleg tega, da vpliva na naju in da gre 140 metrov v vse smeri, vpliva tudi na kolektivno zavest kraja. Se pravi, čisti vse, kar se je na vas, en kraj, ena država zgodilo nepodpornega, da se to lahko iz kolektivne zavesti sčisti. Ja, odlično, odlično. Jaz imam tako, to veliko imam doma. In je vse skozi uporabljaš, ja, se ti v bistvu, vrti, a ne? Ja, skozi je prežgano. No, vrti se ne, ampak ja, imam... Ja, da se preveč ja, ne vrti, ja. Da se motorček ne pokvari, ja, sem ti ja, rekla, a ne? Ja, imam pa prežgano, pa osvetljeno imam, tako da jo imam prav v mojem stanovanju, ampak itak to gre vse povsod okrog in ko imam, jaz vodim svoje izobraževanja, delavnice, retrite, imam to vedno s seboj. Zato, ker tudi na teh bolj poglobljenih sferah, ki jih mogoče človeštvo ali pa človek še ne uspe zaznavati, da pomagam, da te frekvence pridejo do noter in se tisto, kar je znotraj človeka, lažje osvobodi, da človek lažje pride do nekega
ozaveščanja, aha, veš kaj, tole sem pa delal včasih, aha, zdaj pa tega ne bi želel več delati. No, tako da... in potem, kako pa lahko zdaj drugače? Ja, a ne? Ja, tako. To je tako. Zunanja tehnologija, jaz vedno rečem, ampak ker smo mi tudi iz zlatega števila narejeni, potem ta mogočna struktura aktivira naša zlata števila, torej miru, harmonije, zdravja. Tako, a ne? Zlato število je število, je število zdravja, življenja. Ja. Vrtičkari, pa če imate to na vrtovih, boste imeli pa tak koren, kot ga imava midva, pa ogromno, ogromno, res obilje, ker to podpre vse življenje. Ali pa vsi, ki imate živali, ne? Se izredna lepa zdravljenje dogajajo. Ja. Deva, se malo še dotaknem, omenila si, ukvarjaš se res z ogromno stvarmi. Omenila si tudi šolo kundalini joge. Jaz imam recimo postani mojster zdravja, kjer se tudi učimo razne fizične stvari, čustva, misli, energije, upravljanje z energijo. Ko znamo upravljati energijo, znamo upravljati življenje. In kako se potem, tako kot meni je bilo tako všeč, ko si rekla, da se prevežeš, mislim, ko se tako očistaš, se prevežeš na univerzalno knjižnico, pa sam downloadaš. No pa mogoče še ti te povabim, da poveš v kundalini jogi, imava sicer še zelo malo časa, ampak daj, tako da predstaviš. Ja, kundalini joga, to je pa moja zadnja strast zadnjih 8-9 let, je joga zavesti, joga ognja, vedno sem iskala nekaj fizično, sem jaz zahoditi sem, zaplavati sem, ampak tukaj sem malo lena, a ne. Na njivi tudi lahko delam 10 ur, pa na vrtu tudi 15, ne, ampak da bi tako za jaz na neko aerobiko hodila, to pa ni bilo. Potem nekaj časa sem tajči poskušala, pa trebušne plese, sem, ker sem toliko potovala, nisem nikjer mogla se res postopoma učiti in tako sem šla na tečaj, da postanem učiteljica kundalini joge. Prvi stavki tam so bili, jaz sem Katarina, terapeutka, to imam rada, jaz joge ne bom nikoli učila, jaz sem prišla sem zaradi sebe in seveda zdaj jogo učim. Za Slovenijo res edina šola kundalini joge, tako da malo pokukajte in je holistična šola, ker ne gre samo za to, da se mi zdaj s fizičnim telesom ukvarjamo, to je joga, ki poskrbi, da imamo zdrav živčni sistem. In šele, ko je živčni sistem ojačan, je imunski sistem zdrav in šele potem so lahko uravnoteženi hormoni. Tako da kombiniramo položaje, dihalne tehnike, tehnologijo zvoka, mantre, preko 5000 vatb je možnih, delate jo. Šolala sem se posebej tudi, da če ne morete v lotus položaju na tleh sedeti ali kako se jo dela na stolu, recimo zadnja učenka, zdaj iz letošnjega leta je bilo tako, da ni mogla več zaradi ene operacije hoditi in je ponovno shodila zahvaljujoč tej jogi. Najlepša hvala, Katarina, za tvojo prisotnost, za tvojo čudovito energijo, ki si jo prinesla v prostor s svojo prisotnostjo in s temi božanskimi diamantnimi zemljami in s tem, ko pomagaš človeštvu, da pride do večjega ozaveščanja. Hvala tebi, Neja, in hvala vsem gledalcem za pozornost. Dragi gledalci, drage gledalke, jaz se vam tudi zahvaljujem za vašo prisotnost in vas vabim, da pogledate oziroma prevzamete svoje darilo na spletni strani www.bisernica.si/darilo masterclass Čudežna moč energije in se vidimo prihodnič.